Na tale avto za nama so pa res že nestrpno čakala, da ga dobiva na test. In na njegov račun so slišala že ogromno zanimivih zgodbic. In lahko priznam, da sva oba brala pa gledala veliko testov tega avta in govorila z veliko lastniki. In zdaj nam že pošteno zanima, če bo izpolnil pričakovanja. Preden pa se gremo zapelat, bomo pogledali, kako tale i30 nas gleda od zunaj. Prva stvar, tukaj na sprednjem delu je tale ogromna mreža za zajem zraka, pa tele dva manjša zračnika, ki služita za hlajenje zavor, ker med dinamično vožnjo rata je res vroče. Pa tale en verzija ima zatemljeno hišo v lučih, en značka, pa še na spletarju rdeča cev. Pa tudi tukaj na zadku se zelo hitro opazi, da ne gre za navadenega Hyundai i30. Tale ogromen črn spoiler ima tukaj na sredini tudi tretjo zavorno luč v obliki trikotnika, lepe so tudi linije v tehle LED lučeh, ampak ta glavna stvar je pa tale zelo agresiven difuzor z rdečo cevjo, pa ta dva izpuha, ki proizvajata res eno hudo simfonijo, pa tudi zelo na glas pokata. Jaz moram priznati, da so pri Hyundaiu res dobro zmišljali tale barva in tega i30 naredili edinstvenega. Pol so pa tukaj še črni pragovi, ki so malo bolj plastični, ampak so v bistvu ful dobri, ker recimo kišni kamenčki na plehu niso lih najboljša rešitev. Črni špihli, po kombinaciji s črnim spoilerjem, perfektno. Pa glede na to, da gre za tale en performance verzija, dobite večji in boljš zavore, se pravi tudi večji platišča, 19-palčna, po posebni prijeli gume, ki so bile razvite prav za ta avto. In vse te stvari poskrbijo, da se tale Hyundai drži ceste kači gumi. Primož nad tem sicer ni najbolj navdušen, ampak meni je pa tako dost huta aerodinamičen dodatek. V notranjosti se tale športna Hyundaiva zgodba samo še nadaljuje. Tale volan je oblečen v perforirano usnje in ima tukaj gor dve zanimivi tipki. Tale leva je za izbiro voznih profilov Normal, Eco in pa Sport. Tale, ki ima pa tukaj narisano to dirkaško zastavco, je pa za izbor dirkaških voznih profilov. To pomeni, da se izpuh odpre, da vse skupaj rata malo bolj intenzivno, volan malo bolj obtežen. Opcija je tudi rev matchinga, to pomeni, da v bistvu pri menjavi prestav navzdol avto sam doda obrate, tako da v bistvu zaslišimo tudi eno hudo pokanje tam zadi, pa tudi ni tistega instantnega zaviranja motorja. Naslednja stvar, ki jo moram podariti, je pa tale menjalnik s kratkimi hodi. Moram reči, da so res izjemno kratki in tudi pretikanje je izjemno natančno, prijetno, tako da za kakšno malo bolj dinamično vožnjo je tole res ta pravo avto. Moja edina graja je, da ta avto še nima digitalnih merilnikov, ampak se bom zadovoljil tudi s temi analognimi, sploh zato, ker ima na vrhu tudi lučke, ki posvetijo ob ta pravi moment, ko morate prestaviti v višjo prestavo. Potem tukaj je ta infotainment, ki je zelo odziven, ima en kup funkcij od navigacije, radija, povezavo s telefonom. Tale del tukaj spodi je tak tipičen Hyundaiev za upravljanje klime. Je pa tudi ta avto zelo bogato opremljen z dodatno opremo, med drugim tudi zimski paket, se pravi ogreva na oba sedeža, ki sta tudi električno pomična, na tej strani je celo memory paket, pa tudi ogrevan volan ima. Potem po dodatno opremo ima tudi parkirne senzore spredi, zadi, parkirno kamero zadej, pa tudi nekaj asistenčnih sistemov, med drugim tudi ta lane assist, se pravi, da se avto vozi po sredini pasu, ima pa tudi nekaj teh varnostnih sistemov, tudi preprečitev naleta, pa opozarja vas na premajhno razdaljo in take malenkosti. Nasploh materiali v kabini so tudi zelo prijetni na otip, večina je mehka plastika, sedeži pa so oblečeni v bistvu kombinirano usnje in pa tale semiške, ki te zelo dobro prime na sedež, tako da je tudi vožna po ovinkih zelo prijetna in te sedež močno zagrabi v položaj. Tukaj na zadnji klopi se boste sicer počutili malo bolj utesnjeno, ampak prostora je komod za dva odrasla človeka, pa tudi tukaj na sredino se lahko še kdo stisne, kar pa pomeni, da je to v bistvu odličen kompromis za en družinski hot hatch. Zdaj je pa cajt za ta glavno, vožna pa zvok zadi. Ampak gdje začnemo pri tistih osnovah, ima 2.0 bencinski turbomotor,
kar pomeni, da razvije 275 konjskih moči. Ker je ta performance ima tok unta navaden, se pravi en, ima pa 250, kar pa tudi ni slabo. Ker pa ima tale performance paket, pomeni, da dobite ima bolj športni spušni sistem, ki ima v bistvu možnost preklopati depok ali pa ne, bolj po domače povedano. Spredi ima elektronsko krmiljen diferencial, pa zadje je karoserija lih ima bolj ojačena, se pravi za tiste dinamične užitke skozi ovinke. Paket se spodob za športno avto, ima veliko voznih profilov, se pravi eko, normal pa sport. Pol ima pa še tale en funkcija, ki ima v bistvu dve opcije, se pravi navaden den, ki je tak polno dirkaški, ali pa še druga verzija, ki ga lahko sam konfiguriraš, se pravi blaženje, volan, izpušni sistem, odzivnost motorja. In jaz moram priznati, da blažilniki pri tem avtu so res naredijo tisto razliko, se pravi se res občuti, kaj je bil v komfort ali pa v dirkaškem načinu. Jaz imamo danes prvič šanso proba tale rev matching funkcija, ki ti v bistvu zviše vrtlaje pri predstavljanju navzdol, kar je za enega taha začetnika, kot sem jaz, ful dobra stvar, pa še ta plus, da ga lahko izklopiš ali pa klopiš tukaj na volanu, tako da ostale vozne profile. Ful dober. Tole pokanje ti pa čist zmeri prinese na smešek na obraz, tega se pa ne moreš naveličati. Pa je še ena kljukca na bucket listu obkljukana. Tale pokljica je res razred zase in mi dva sva neizmirno uživala, hkratko se zahvaljujo avto hiši Kadivc. Ampak to pa še ni vse. Za vse, ki boste subscribali na YouTube na najin kanal, pa všečkali Facebook page od Avto Kadivec, bomo izžrebali dva, ki boste prejela tole vrečko presenečenja iz avto hiše Kadivec, da boste lahko malo polepšali svojega konička. In to je to. Se pravi, če še niste subscribali, hiter un rdeč box tam spodi, pa se vidimo v naslednjem vlogu.